Nadaljujemo ciklus humanističnih pogovorov. Danes se bomo podali v zgodovino. Moj gost je priznani slovenski zgodovinar Stane Granda. V eni od revij je bil predstavljen tudi kot agrarni zgodovinar. Ne? Mogoče za koga malce šaljivo, ampak vendarle, to je neko področje, Stane, ki je tebi zelo blizu in ki zahteva neka posebna znanja, kajti človek, ki se ne spozna na zemljo, bo težko razumel te naravne cikluse. Skratka, eno izmed področji zgodovine, ki bo za teboj verjetno precej deficitarno. Ja. Torej, takrat, ko sem pač jaz šel v službo, leta 1973, to so bili, bi rekel, svinčeni časi, jaz sem se pač odločil, da ostanem v Ljubljani in k sreč sem imel več možnosti za službo. No, najbolj všeč mi je bila ta na Inštitutu za novejšo zgodovino. Seveda sem se pa zelo bal politične zgodovine. No in potem, ker ni bilo nobenega začetnika za agrarno zgodovino, sem se potem za to odločil, kar pa mi ni bilo tako težko, ker jaz sem sicer sin čevljarja, ampak mi smo živeli bolj kot kmetje in tudi miselni kot kmetje in se obnašali kot kmetje. Čeprav svoje zemlje smo imeli zelo, zelo malo, no, mesto samo eno nivo, pa še to kasneje. Imeli smo pa v najemno ogromno zemlje od novomeškega kapitla. Res ogromno zemlje, čeprav nismo imeli nobene lastne živine. Vse to smo pač najeli vole in tako naprej, da so to zorali in kar je bilo treba obdelati. Veliko je bilo pa seveda fizičnega dela. In jaz sem pravzaprav živel dejansko kot kmečki otrok, ki je hodil v šole. In zato mi je bilo, bi rekel, ta kmečka problematika zelo blizu. Tudi, bi rekel, družba, v kateri sem se gibal, ali pa preko mojih staršev razrezito kmečka. Spet, čeprav je bil mojač obrtnik, on se ni družil v nomi so z obrtniki, z obrtniško kasto, ampak on je bil pravzaprav v glavnem kmet in tudi njegove, gro njegovih strank, bi rekel, kot čelarskega obrtnika, so bili kmetje. Imel je zelo zanimivo publiko, torej kmetje, potem so bili duhovniki, frančiškani, kjer je imel patent, mislim, da celo edini v Sloveniji za delanje frančiškanskih sandal, ki jih danes sploh več ne vidim. No, potem pa zanimivo, da so k njemu hodili, pa so nosili čevlje, popravljali tudi oficiri, pa kar se zelo čudno sliši, udbovci. In to zaradi tega, ker moj oče ni bil človek za meščanske, za meščansko obutov, on je delal težko, trpežno obuto in v tem je užival. Užival je v izdelavi škornjev, težkih čevljev, bokovar pa, ko so se pojavile ženske visoke pete, to je bilo za njega pa katastrofa in je potem pač našega delavca, ki se je ukvarjal samo s tem. Torej, moj oče se je prav tresel od groze, ko je videl tiste elegantne, ko so sicer to se pojavilo šele potem v 60-ih letih, ampak to mu ni ležalo. Ne mu je ležala težka, trpežna obutev in vem tudi, da prej se je on odločil, da je kupil kakšno usnje, je to trajalo kar par dni, ker ga je vsega primerjal, ne vem kaj, vse počenjal z njim. Vem, da ga je hodil po parkat gledat, pa spet ja, pa spet ne, ker no mislil, da sem ena trgovina z usnjem. No in se je zelo težko odločil in je tudi trajalo včas po par mesecev, da je najdel tako usnje, ki je ustrezal njegovim predstavam, da mora biti. Torej, spominja se, da je meni kak naredil neke take povisoke škorne. Mislim, da je trajalo ravno dve leti, da je dobil usnje, ki je potem pa toliko časa zdržalo, da je to še moj sin nosil tiste škorne. Tako da to je bilo res nekaj neverjetnega. Vse seveda na roke delano, šiveno ali pa zbito, ampak to je moralo biti, kot da Bog pomagaj. Močno, trdno, trpežno in tudi potem, če si že, dobro, to se meni ni zgodilo, ampak pri kmetih sem pa večkrat videl, da so mu čez 10 let, 15 let pa nesel nazaj,
in prišel je do specialnega popravila, ki se je reklo foršibanje. To pomeni, da so praktično spodnji del popolnoma na novo naredili, vrhen del je pa še ostal. No? In torej, to je bila pač dnevna okolica, ti kmeti, ki so tam pač po mojem očetu sedeli, se pogovarjali, seveda so se pogovarjali o glavno kmetijstvu, politiziralo se je zelo, zelo malo. No, sem pa kaj seveda, jaz sem že od mečkega videl za povojne poboje, ker sem to slišal od ljudi, ampak več kot toliko pa seveda se to ni vedlo. Bili so, vedeli smo za pokojne, za grobišča, razen Kočevskega roga sprva nisem videl, no pa seveda za nekaj okrog mnoga mesta, drugače pa ne in to je bila pač veliko moj vsakodnevni dan, ker sem očeto nesel malco v delavnico, to je bilo blizu, ne, potem seveda kot otrok sem sposoliko na ušesa in se pravi, moj svet je bil izrazito kmečki in zato mi potem tudi ni bilo tako težko, no k sreči je bil potem moj brat je šel še študirati veterino, kar mi potem pa pomagalo še, da sem se nekoliko več naučil v živini, o bolezni živine, muhastosti živine, zahtevnosti živine in pa podobno. Tako da mi, meni bilo tuje, ne, za, že kot otrok v osnovni šol, pa čeprav nismo imeli lastne živine, zapreč vola, konja, to mi je bilo, bi rekel, en tak užitek in tudi velik ponos. No, skratka, to pač lepo pokažem, ne, da pravzaprav, ko vas je zlasti za agrarni sektor tako zelo malo zgodovinarjev, ne, ampak to je zgodovina 90% ljudi, recimo tam pred letom 1850, ne, torej kako naj zdaj zgodovinar, ki nič ne razume o recimo teh naravnih ciklusih, kako je pač povezano agrarno gospodarstvo z njimi, kako naj to tematizira, ne. Zadnjič smo na radiju slišali, ne, kako da je Marija Terezija z katastrom izboljšala gospodarjenje, ne, torej v 18. stoletju, ne. To je takšna mogoče popularna izjava, ker je to pač izjavila neka zgodovinarska avtoriteta, se je to potem kar prijelo, ampak kataster vendar ni namenjen temu, kataster je namenjen obdavčevanju. Torej popis torej neke davčne moči, oziroma vsaj potencialno, ne, med tem, ko recimo ljudje, ki pa nikoli niso razumeli, ne, torej logike agrarnega gospodarstva, torej tudi razmerja med to dejavnostjo in recimo državo, pa potem takšne stvari širijo in celo se primejo, celo v knjigah se kaj takega najde. Ne. Torej tukaj se vidi, kako zelo pomembno je pač poznavanje nekega miljeja, in zdaj seveda, ne, ali pa recimo potem problematika novih kultur, ne, recimo v začetku 19. stoletja, ne, je bilo že potem kar s časoma nekaj krompirja, ne, in kakšna zdaj naj bo dajatev, ne, ker to ni bilo v nobenem urbarju, ker je to rastlina, ki je prišla precej pozno, ne, in zdaj seveda neki agrarni zgodovinar pa vendarle mora vse to vedeti še predno karkoli začne, ne. Zdaj recimo, ne, je kakšna legenda, ki je pač objavljena bila v 19. ali pa 18. stoletju, nekako je svet Anton Padovanski bil tam samostano lupil krompir, ne, kar je popolnoma nemogoče, ne, ampak takšne napake so gotovo pa zelo mogoče, če človek ne pozna tega, o čemer piše. Torej, tega je čedalje več. Ja. Nene se spominjam še kot otrok, kako so se nekateri otroci so se pritoževali, ko je dala učiteljica računsko nalogo, kako znese na dan dve jajci, koliko jih znese v treh dneh. Otrok je odgovoril tri.
Ne? Otrok je odgovoril, prvina učiteljica je potem pa upila na to otroka, da, da ne zna računati. Je rekel, dršica kura več kot enega jajca ne more zlesti na dan. Ne? In polno je bilo takih, pa se spomnim, ko so nam plozali, oprostite, prav taj zdaj sem upravil, kako gre po njivi pluk, ki orje nekaj 20 braz. Ne? Pa že takrat traktorjev še ni bilo, pluk je vlekel čas celo z dvem pari voli, en jark, torej eno je vlekel, medtem ko tam sem nas pa učil seveda, da, da pa naenkrat vleče 20 brast. In to, to seveda kmečki otrok je vedel, da je to nemogoče. Ne? Moram povedati popraviti, da sredstvom se veliko vozil po Italiji in sem gledal, ko so za zadkorno peso pripravljali zemljo, ki je treba dokaj globoko vrat. Tam je sicer imel dva jarka, je vlekel, ampak je bil gosiničar. Sploh ni bil navaden pluk, ne? Ampak polno je pravzaprav takih neboloznih trditev in celo na današnji dan sem poslušal neko vdajo med vožno o feudalizmu, ki se obnavlja in sem videl pravzaprav iz tega pogovora teh politologov, da enostavno nimajo pojma sploh, kaj je kmet, kaj je kmečki proletariat, da ne loči zahodnoevropskega kmetijstva, vzhodnoevropskega, torej nič mu ni jasno, govorijo pa kot rečemo strgan doktor, ampak vse je bilo, na, ja tudi ena zadeva ni bila pravilna in zdaj taki seveda učijo potem študente in to se potem kar vrti. No, prej si omenil, kako je Marija Terezija s katastrom izboljšala. No, ta ista oseba je celo hotla uveljaviti, da bi v enem učbeniku uveljavili katastarsko mapo terezijansko, ki je ni, ne, bi bilo to svetovno odkritje. No, danes sem pa slišal seveda od tega profesorja, sveda velika, kar koli že je že, ne vem kaj, kako pravzaprav je cerkev organizirala katastre, zato da bi ljudi držala v temi in neznanju. Torej moram res spet neko svetovno odkritje. Torej očitno ta človek prvi če ve, kaj je katastr, nima pojma, kaj je to katastr, kakšno zahtevno delo je to, ne? Ker to ni hec in ne nazadnje, katastr ima ogromno, ogromne posledice, mi lahko dosta podlagi gradiv arhivskega, ki je na staro katastru, izvrsto študiramo, no, če dalje bolj pa kot te stvari pa spremljam še nekoliko zlastnike gradov, zdaj imam pa že kar štiri primere, kako so se ti gabetri, ki so delali franciseski katastr, poročali z hčerkami tukajšnjimi graščakov, ker to so bili glavno oficiri, nekateri Italijani, nekateri tudi Slovenci, naprimer na Štajerske, da se najdejo še par slovenskih prinkov, geometrov. No in sve, to so bili ljudje, ki so imeli denar, bili so mladi. Ja, in to je bil tudi eden precej redkih poklicov, ki je bil zelo mobiln. Seveda. To so recimo kakšen zavarovalniški agent je primerljiv poklic. Samo ta še. Ja, od laičnih. Od laičnih, ja. No in to je bilo, imamo kar par takih, torej štirb, graščinska familija sem registriral, ki so se včeraj poročile z geometriji. In to je bilo, to je žena taka zanimiva, tako da je Koma Jurčič eno tako zgodbo ima, ne, vidimo, da je pravzaprav to je bilo zelo realno. Takrat ni bilo to nekaj tako, bi rekel, iz lupta sneto in povedano, kaj je pravzaprav pomenilo, da se je pojavil nek geometer na podeželju. Ker to je bilo več kot bi rekel danes, da pride atomski fizik za tiste čase. Ja, ampak je pa stvar seveda tudi ta, da ne samo Josip Jurčič, ampak tudi Franz Kafka ima zemljemerca, ne, za svojega junaka. No, ampak ja, recimo tako bolj v oklepaj. Ne. Torej, moj namen je predstaviti zdaj s tvojo pomočjo seveda poklic zgodovinarja, ki je vse kaj drugega kot iskanje neke letnice ali kaj takšnega, ampak je predvsem razumevanje in razumevanje logike, torej logike in mentalitete neke določene dobe, ne? Kajti nič ne skrivava, ne, da je pač povod temu pogovoru zdaj tvoja knjiga o samoslovenstvu, ne, sej bomo se vrnili k temu, ampak vendarle predno človek lahko napiše takšno knjigo,
Torej, o eni stvari mora dobro poznati življenje v nekdanjosti, v torej vsej širini. Ne? Zdaj, če je slovensko zgodovinopisje bilo do sedaj precej močno, ne, v kulturni zgodovini, literarni zgodovini, ne, je pa vendarle imelo ene zelo resne primankljaje v gospodarski zgodovini. Ne, torej, tukaj je pa recimo tvoja generacija, mislim, da kar veliko premaknila. Ja, tle so svede stvari, moramo računati na to, da veliko, če gledamo na našo starejšo zgodovino, je predvsem trdila, da so bili vsi podjetniki tujci in tako naprej, redko katerega so našel, da je Slovenc. Potem je bila druga faza, ker so bili sicer tudi Slovenci, pa so bili vsi sovražniki delovnega ljudstva. Ne? In tako so pravzaprav, bi rekel že, se spominjam, v celo mojih študentskih letih so umirali pravzaprav določeni podjetniki, ne da bi jih mi zaslišali, kako in kaj so oni postali podjetniki. Sam si zlasti očitam, da sem tako pravzaprav pustil, da ne da bi se podrobno z njim pogovarjal ustanovitelja Laboda, oziroma bratov ustanovitelja Laboda, ker sam ustanovitelj je umrl neposredno po vojni, ko so mu nacionalizirali tovarno, ampak njegov brat, ki je bil pa tehnični direktor. S tem sva se poznala pa dolgo časa, ampak kadar so se pogovarjali za razgovor, ali on je imel čas, ali pa je tako, no in nazadnje, ko se je pa že fiksno zmenjena, je pa inženir Medic umrl, ko smo mu rekli. Tako da in še danes pravzaprav ne vemo, kako je ta človek, ker to so neverjetne zgodbe, torej ti Medici, tega tudi sami niso veli, to sem kasneje govoril, so bili kočevarskega porekla. Oni se niso imeli za kočevarje, so bili zelo zavedni Slovenci, ampak Medic je v osnovi kočevarski prim. Drugič je stari Medic prodajal, to je bil Ivan Medic, je bil stik, jo že bil ta brat, s katerim smo se dogovorili, da se sestanjali, pa se niso srečali na daljšem razgovoru. Torej, Ivan Medic je začel svojo poslovno kariero kot krošnjar. To se pravi, prodajo je sukanc, šivanke in pa podobne stvari. No in po prvi svetovni vojni so se pa na Dolenjskem se pa oprijela, da bodo ženske začele nositi spodne hlače. Kar se sliši zelo nenavadno, ampak dejansko Dolenjke do prve svetovne vojne pa še potem niso nosile spodnjih hlač, ampak so imele te nekakšne povijalne rjuha, nekaj takega. Meni je oče propovedal, da še njegova mama je imela deseta mera, da se nekaj povijala in tako naprej in tako nazaj. No in potem je ta mož s tem, da je začel kupiti blago in ženskam krog šantrneja, ki so imele neke stroje, to še danes vemo, odkje so prišli do teh strojev, je imel oso flanelo in tako se potem to uveljavlja in s tem pravzaprav je on potem prišel na proizvodno srajc in je to potem postala pravzaprav ena naših najbolj elitnih tovarn perila. No, potem je zgradil še tekstilno tovarno in mene je zmeraj zanimalo, odakle mu, torej, kje je dobil kapital za to. In sem še sprašal še pokojnega profesorja Cvitra, ki je pa šlo, mi je zelo dobro poznal in vem, da je mi rekel prav, sem slišal, da je bil to liberalni kapital, ampak kje je bil tist kapitalski vir, to pa moram reči, da nisem uspel do danes ugotoviti in zadeva še toliko bolj strašna, ker moje teto so besluškinje pri tej družini in smo celo tist krošnjarski kost, kateri mi je ustanovitelj Laboda krošnjarov, krok je bil pri nas doma. Pri nas doma je bil celo del arhiva, ampak seveda, ko smo mi hišo prenavljali pa to naprej, se je vse to porazgubilo, noben ni imel smisla, to so bile neke računske knjige. Edino, kar vem, da smo ohranili, je bila Brockhausova enciklopedija, ki se je kasneje tudi prišli iskati. Je bilo prenesenih 30 let Brockhausova enciklopedija spravna. Ampak spomnil se pa neke računske knjige iz gradne tovarne Novotex, ker so bili celo imena, kdo je rekel, kaj ne prvo, ampak otrok sem se igral, bilo veliko praznega papirja, pa sem risal, torej bo čečkal karisati, nikoli nisem znal. In je tako pravzaprav sem nekje čutil neko so krivdo za propad tega arhiva. Bog pomaga, bil sem otrok.
in kje sem si pa mislil, da bom šel kdaj. Takrat, čeprav sem se že zelo zgodaj odločil za zgodovino, da bom šel zgodovino študirati. Pa morate računati, hiša se je obnavljala, takrat se največ stvari uniči. Ja, to gotovo, ne, in se praktično pri vsaki selitvi, ne, ja. Torej, ne, in selitev privoščiš sovražniku, ne, ja. Torej, ne, nikako ne sebi, torej, to je ljudska modrost pravzaprav, ja. Ne. No, in seveda, ne, zdaj, ti si prišel pravzaprav v zgodovino z zelo raznolikimi in seveda tudi bogatimi izkušnjami, to je pravzaprav edino bogatstvo tvoje, ne, kaj ti, če gledam tako, ne, odkot izhajaš, je, si pravzaprav opazoval vse to, kar se je včasih štelo za edino zgodovino od spodaj. Ja, gotovo, torej, moram reči, da to smo v nami zelo vedeli, kdo so Iber-Centausen, kdo so Unter-Centausen. Ne, mi smo spadali pod Unter-Centausen in to je bilo meni nekaj popolnoma normalno, da spadam pač v najnižjo družbeno kategorijo, še zlasti, ker je bil oče privatnik, kar je bilo zelo, bi rekel, slabo sprejeto. Namreč takrat je prihajalo po drugi svetovni vojni. Namreč potem se je pojavljalo, da je bil določen del novih obrti. Zelo dobro sprejet. Naprimer, kdo se je vrgal v plastiko, da je delal iz plastike, ki so stojali, pa avtomehaniki, ti so zelo dobro prosperirali, medtem ko stare obrti, čevlari, kolari, mizari, pa podobne, te obrti so pa zelo zatirali. Ne? In moram reči, da noben od teh obrtnikov iz teh starih obrti ni naredil nobenega ekonomskega napredka ali pa da bi obogatil, medtem ko tisti obrtniki, ki so se pa spravili na avtomehanične delavnice ali pa zlasti, če so začeli kaj s plastiko delati, zanimivo tudi malari, ti so pa seveda, ti so pa obogateli in se spomnil, da v mojem otroštvu, tam naprimer nekje do 5. razreda, je bil en z najbogatejših mošov, no mislim, bil nek malar. Ne, ker je pač, se so je tudi državna malarska podjetja, ampak tovarši seveda so pa vedno naročali privatnega malarja, ki je znal materijale zbrati, ki je potem to znal lepo ukrasiti. No in ta gospod je bil sošolstvo mojega očeta. On, na primer, je strahotno ekonomsko uspel vse post. Ampak to je bil redkost med, med obrtniki. Medtem, ko ti ta stari obrtniki, ti so pa v glavnem so zelo tragično končali. Ampak ne tako lepo se pogovarjava, pravzaprav to, kar opisuješ, to bi si malo kdo predstavljal, da je to življenje v mestu. Ne? Sej, Novo mesto, na vse zadnje že ime je Novo mesto, ne? Ampak je izgledalo precej podeželsko. Ne? Sej, ti si napisal torej, tudi monografijo o svojem mestu, ne? In kar na več krajih te monografije poudarjaš, ne? Kako je pravzaprav še v začetku druge polovice 20. stoletja to okolje, ki je danes zelo industrializirano, ne, pravzaprav bilo v polnem pomenu besede ne samo središče tam na Dolenjskem, ampak je seveda bilo vsakodnevno povezano, ne, z okolico, ne, torej in to tisto, čemu bi se danes reklo, torej ruralno, to pa postavlja pod vprašaj sedanje ostrine opoziciji urbano, ja. Ruralno, ne, torej, kjer je urbano seveda velja vse kot pozitivno, ruralno je nekaj, kar je temno, mračno in tako dalje in tako naprej, ne. Ampak, a je to dejansko stanje, sej na vse zadnje, če pogledamo slovenski prostor, no, recimo v primerjavi s kakšnim drugim, je zlasti to Novo mesto, ki ga opisuješ, kakor ga opisuješ, je krasen primer, kako se je to vse pravzaprav prepletalo. Ja, torej moram reči, da v mojem otroštvu je še absolutno veljalo tisto, kar je stari Kosta zapisal tam okrog 1840,
da kadar grejeno meščani na svoje njive, je mesto prazno. Ne? In tako v Novem mestu pravzaprav tisti, ki niso imeli njiv, pa ki niso redili prašiča, praktično pri vsaki hiši se redil pri nas doma najmanj dva prašiča, če ne štiri smo letno zredili. In pri vsaki hiši tako v mesto ni bilo, ali so bili tako revni, da niso mogli imeti, da je bila kakšna stara teta, pa oficerska družine, pa kakšni funkcionarji, ki jih je bilo zelo malo, ti niso imeli prašičo. Drugač pa celo zdravniške družine, celo medic, na primer, je redil prašiče, sicer ne v hiši, tam, ker pač ni bilo prostora, izven mesta je imel na tako, tam blizu, od tam, kjer je jahat, sliso, nomiso, tam je imel medic svoje njive in je tam imel tudi neko tako mini poslopje. In to je bilo nekaj normalnega, da je vsaka hiša je imela svoj krompir, svojo solato in tako naprej. Tako da redki so bili, res redki so bili tisti, ki niso sami redili prašiča. Celo naši sosede, ki so bili zdravniki, torej edina zdravniška familija stara, to so bili doktor Opas, brat znamenite operne pevke, torej tudi oni so imeli zadnje za hišo, svinak pa za prašička. To mislim, da so kar saj enega, če ne dva. No? In to je trajalo od nekje do leta 1960. Ne? No, sej recimo Denis Poniš v svojih spominskih zapisih pisuje tudi Ljubljano po drugi svetovni vojni, kako se je, seveda zdaj male živali, ampak te za prehrano gojile, ne, skratka, torej danes pa recimo torej 70 let pozneje ali pa 60 let pozneje pa se nam slika, kot da je glavna neka ločnica šla med mestom in vasjo, ne? Torej izkušnja govori drugače. Ja, hvala, zdaj si naslo, reveži, tisti, ki so ne pa res reveži, so redili pa za prehrano pa golobe. Ne, in torej vem za par hišo na mest, ki so se pač preživljali z golobi, se spominja naše sosede, ki je bila zelo boga, ni imela nobenih svojcev, neko nečakinjo. In se rekel, Tinca je bilo ime, ampak je rekla, veš, Stane, pa imam malo meska za one delo, se rekel, kje, pa golobček, veš, tako, kaj je bila mehna žival. In ona je mehnega goloba utopila v vodi, je odrla, je rekla, veš, pa imam malo mesa, tega če živela pač od svojega vrta, ne. Torej, tako je, bi rekel, te, danes sploh ne razumem, kako često sem te ljudje živeli. Mi ni jasno, torej, če je bila gospa prekopčevalka, je bilo že malo boljše, ampak sicer pa nekateri so dobesedno tolkali revščino, ki se je pa zelo spretno skrivali. To pa moram, nekateri so si pomagali potem z vdajanjem sob, ne, pa podobno, ali pa so imeli sorodnike, ki je v tujini. To pa je bilo zelo pomembno. Torej, stric iz Amerike, teta iz Amerike, to je zelo funkcioniralo. Ne, in potem se spominjam, kako so se takole, na primer, pred veliko nočjo pojavile ženske, ki so za Amerike dobile kavo, pa so jih hodile po mestu prodajati po hišah. Dobro dan, kupite kaj kave, imam ameriško kavo. In to je bila seveda nepražena kava v zrnu. In to je bil, bi rekel, taka črna borza je dokaj dobro cvetela, zlasti za kavo. Kakšni cigareti tudi, pa bo pa še kaj vse, ampak najbolj se spomnim kave. No in zdaj, tak človek, torej s takimi izkušnjami, potem ga študij predela v profesionalnega zgodovinarja, ne, torej ti si imel srečo, da si imel imenitne profesorje, ne, torej iz pogovorov s tabo seveda marsikaj vem o Cvitru, ne, ki je na neki način, torej Franc Cvitr, tvoj vzor. Ja, torej jaz moram reči, da kot človek živi življenje, se vedno reče, jaz pa nimam srečo. Ko pa zdaj gledam za nazaj, pa moram reči, da sem imel veliko srečo. Prvič zaradi tega, ker mi ni doma nihče maltretiral, kaj naj bom. Druga zadeva, ki je bila, je to, da meni bilo nikoli se problem učiti, oziroma se veliko krat se sploh nisem znal učiti, ker so se v šol zapomnil. In zato, na primer, meni bil problem nikoli matematika,
Fiska me pa nikoli ni zanimala, pa me še danes ne. Ampak problem pa je bil zato, za tuje jezike pa, ki si jih pa moraš učiti. To sem bil, pa nisem bil, in to je bila moja največja življenjska napaka, da sem se premalo učil tujih jezikov. Ampak moram pa reči to, jaz sem živel v zran muzeja. Rekel, jaz sem se noč in dan igral po kamnih iz soteske, pa iz Rakovnika, ki so bili na muzejskem vrtu razmetani, to so se to stalno tam igrali. Sveda gor, še više gor je bil pa kapitel, kjer smo bili pravzaprav pa tudi otroci kuhani in pečeni, zlasti za cerkvene praznike, kjer so bili to veličastni obredi, to ni bilo tako, kot si človek predstavljal, mi smo imeli foliranega plošta, to je bil, in to so bili zelo klasični obredi, zelo baročni obredi, in to je bila živa zgodovina, kar sem jaz pravzaprav doživljal v tej kapitelski cerkvi, od tega, ko si moral titulirati milostljivi gospod prošt, prečastiti in tako. Ti izrazi so meni kot otroku dokaj znani in pravzaprav sem nekje doživljal velik del te zgodovine ali v muzeju. Ne, in potem moram pa popraviti svoj, da me je zelo zgodaj sprejel profesor Janko Jarc, ki je bil pa en izmed Cvitrovih zelo dobrih prijateljev. In to sredi mi je potem tudi nekoliko utrlo pot do Cvitra, no pa se je pa sredo odprlo, ampak tako da Cvitr sredi je bil v začetku zelo zadržan, ker on je bil zelo previden šok. Ko je pa videl sredo, da imam pa vesele za zgodovino, je pa kar me zelo dobro sprejel, pa ne samo mene. On je študent je imel zelo rad in moram povedati celo to, da če se kaj študent 14 dni, 3 tedne ni pojavil, je iskal njegovega kolega pa ga poslal, da ne gre preveriti, če je z njim kaj narobe, če je bolan, če nima zažvet ali pa kaj podobnega. Ker profesor Cvitr je bil pa socialno, čeprav bi rekel, je bil, dobro, ni bil mesten otrok, ampak vendar je dobro situiran družina, ampak socialno pa silno čuteči. In naprimer, prednjo nekega študenta vrgu, je se pozanimal, če je šel v knjižnice, vprašal, kaj ve o njem, če ima zažvet, če ima očesa živeti, če je zdrav, in šele potem je študenta počasi psihično pripravil, da je rekel, ja tako ne, boste pa šli še drugič, ne, ali pa če ne, pa rekel, ne damo cene, pridite drugič, danes vas ni bilo, ne, tako da je ni roka zamuda, ne, in če je bilo pa že zelo, seveda, ljudje smo različni, spominja sem ga kolega, ki mu ni šel študij, je rekel, lepo vas prosim, dam vam pozitivno, ampak obljubite, da ne boste prišli na drugo stopnjo. Je rekel, saj vam bom omogočil, da boste imeli kruh, boste pač učitelj, ki je na tešnji vasi, pa se boste preživljali. Mislim, to je danes nepojmljivo, ampak pa se je bil že takrat svetovna klasa, to je bil človek, ki so ga vabili na tuje univerze, ne? Edini pri nas med zgodovinari. Ne? Tako da, in sedaj biti njegov študent, je bila tudi, bi rekel, ena posebna prednost, ker on te je pa sprejel celostno, ne? On te ni sprejel sem kot študenta, on te je potem sprejel tudi privatno in zasebno in si se lahko tudi z njim marsikaj pogovarjal, pri čemer je bil pa zelo previden. Naprimer se spominjam samo en tak primer, ko sem ga že potem, ko mi je vzel v službo ksep na inštitut, se rekel, gospod profesor, kako je pa z Alešem Stanovnikom, a so ga res komunisti ubili? Me tako pogleda, se je prav, sem slišal. Ne? Če se ga kdarkoli vpraša nekaj tazga, kar ni res, ali pa kar vnemo se rekel nekaj, ne, to je pa vnemo, to ni res. Ampak če pa nekaj ni, zaradi režima ni hotel podrgati, je imel pa bi rekel to mene. Sem slišal, so tudi jaz za to vedel, ne? In s tem si vedel, da je dal kašen njegovo dejansko mnenje. Bil je pa seveda toliko previden, da se ne bi mogel nikoli sklicovati, da rekel, jaz se mi Cvitr to rekel, ne? Da nešto gre za politično kočljive stvari. Ker on seveda je bil partizan, ni bil pa nikoli komunist, ne? Ker mu ni bilo treba biti, hvala Bogu, ampak je to svojo, bi rekel, neodvisnost zelo zadržal in je zelo visoko cenil in je zelo pazil, da se ni nikoli angažiral. Tudi potem se spominjam, ko je že Jugoslavija propadala in ko smo včas kakšne peticije, tudi po neumnosti podpisoval, moram priznati. In on je rekel, veš kaj je to, da pa jaz na tvoje mest ne. Je rekel, jaz ne bom podpisal, moh jaz tudi na tvoje mest tega ne bi podpisal. In me še danes žal, da ga včasih ni zaposlušal. No, torej, Franc Cvitr je bil tudi zadnji
rektor Ljubljanske univerze z filozofske fakultete. To je zdaj pred letom 1960, od takrat naprej pravzaprav Ljubljanska univerza ni imela iz teh osrednjih humanističnih strok nobenega rektorja. Ne? Torej, že tukaj in tudi vsi po drugi svetovni vojni to ni bil običaj, ker pred drugo svetovno vojno je bilo vse pač po turnusu, tako da je vsaka fakulteta prišla na vrsto. Ne? Potem med drugo svetovno vojno je bil Milko Kos, torej rektor univerze, ne, zanimivo, ne, na tistem velikem protikomunističnem zborovanju leta 1944, ne, ko so tam na slavnostni tribuni dvigovali roko, ne, Milko Kos, ne Milan Vidmar, ki je bil takrat pač predsednik Slovenske akademije, in seveda tudi ne škof in duhovniki niso dvignali v nacistični pozdrav oziroma torej to saluto romano, ampak so ostali pač tako kot da njih to ne zadeva. Ne. Torej, tisti je zelo zanimiv posnetek, ne. Ampak potem pa recimo ne samo zgodovinarji, ampak tudi humanisti, ne. Kaj misliš, zdaj iz svojih študentskih časov, kako je bilo v tistem času recimo humanistika nasproti druge stroke, ali so bile vse enako ljubljene? Zdi se mi, da nikakor ne. Zdi se mi, da so bile nekatere stroke protežirane, ne, in humanistične, pa nekatere zapisane, ja, torej izumrtijo, ne, sej, recimo, klasična filologija, to je jasno, ne, torej, in se tudi je razlog, ki je razumljiv, ne, ker so... Tudi se tehnologija, ne, ja, ne, ja, ker se je pač domnevalo, ne, da pač, če ne bo nobeden znal latinsko, pač ne bo duhovnikov, ne. Torej, potem je pač so prišle velike spremembe tudi v cerkvi in je bilo to uničevanje klasične filologije iz tega naslova popolnoma herostratsko. Ne. Torej, in recimo v Sloveniji tako, ne, na Hrvaškem so pa vendarle pustili klasično gimnazijo v Zagrebu, ne, in tako dalje, ja, in tako naprej. Morda nekaj spominov na tiste čase, pa recimo razmerje med študenti različnih strok. Torej, moram reči, tle, jaz sem imel pač to srečo, da sem zlasti kasneje, ko sem prišel na službo na akademijo, spoznal veliko tehnikov stare vrste akademijo. To so bili ljudje vsi po vrst klasično izobraženi. Vsi so imeli seveda klasične gimnazije. Veliko jih je študiralo, naprimer, tudi kakšen humanistični predmet pa tehniko. In ti ljudje so imeli zelo pozitivni odnos tudi do humanistike. Ne? Naprimer, če dam sam za primer enega akademika Vinca, ki je bil najmlajši med njimi, ni bilo nikoli treba preprečevati o kakšne nujnosti zgodovine ali pa kaj tazga, kar so potem v okviru samopravnega sistema morali, ali pa naprimer Akademija Hadži, ali pa polno teh starejših. To so bili ljudje, ki so znali latinsko še potem, ali pa še danes pravzaprav nobenega so že v glavnem pomrli. Ampak to so bili ljudje, ki so bili fantastično izobraženi. Potem se pa pravzaprav začenjajo pojavljati en tak prelom, imam jaz občutek, da je bil, ko je FDV postala fakulteta. Torej, jaz sem vam spominil to, kot en silen prelom, in se spominjam tudi, da so, takrat sem bil še študent, da so bili vrsta profesori nasilno proti temu, da FDV postane fakulteta. In tudi je bila usiljena FDV kot mimo volje filozofska fakulteta, pa tako naprej. Zakaj to podarjam? Danes se naprimer razburjajo, ko zdaj so ustanovali neki inštitut v Novi, so s tem nimajo nobene zveze. Ampak tist, ravno s FDV, ki so nastali proti volji intelektualcev, proti volji akademske sfere so postali fakulteta, ti so danes najbolj glasni proti temu inštitutu. Mogoče zato, če sem zloben, ker se vidi, kaj je z njih nastalo. Ne?
Ampak dobro. Torej, v mojem spominu, in tukaj se tudi moram reči, da se spomnim razgovora s profesorom Cvitrom, je bil ravno nastanek te FDV-ja en tak strahoten intelektualni prelom. No, sedaj potem so se pojavljali pa tudi razni tehniki, ki so seveda niso bili tako, bi rekel, močni v znanju, so bili pa močni v politiki. Ne? Eno od teh je zdaj pred kratkim, moj novomeški rojak, tudi sosed, umrl. Ne? To je pa ena generacija tehnikov, ki se je potem pa preko politike vzpenjala in so potem počasi prevzemali vodilne pozicije. Ne? Torej en tak rektor, ki je bil še gospod stare šole, je bil potem tale sin tega profesorja, ki je bil tudi specialist za cerkveno pravo. No, to je bil še človek kot rektor, to je bil gospod stare šole. Medtem, ko potem pa pravzaprav bil tudi moj profesor na sociologiji, potem pa pravzaprav tega ni bilo več in je bilo zanimivo, celo nekateri profesori, ki so delovali zelo ideološko zlasti po obračunu Stanetem Kavčičem, ne, je prišel tudi do enega velikega preloma in se naprimer spomnim akademika Goričarja, ki je veljal za enega najbolj trdih ideološko, tako naprej, torej zelo brezkompromisnega ideološkega človeka, ampak moram reči, da kasneje po letu 80 sem ga imel srečo pobliže spoznati, to je bil v resnici popolnoma drug človek in bom zdaj povedal neko zgodbo, ki mi je povedala pokojna Neda Brgles, Pagon, da jo je Goričar, ko je prišla študirati sociologijo, poklical v kabinet, rekel, pošušte vi, a vi ste Pagonova, ja, a tam, z Črnega vrha, tam, ja, pa je rekel, a ste vi neumni, pa kaj vi hote študirati sociologijo, se vas veste, da bodo vas kot kolaško hči onemogočili, dejte se prepisati. Prosim, to mi je Neda sama povedala, kako je Goričar prepričal, da nima perspektiv na sociologiji. No, pa se je sicer uveljavila, ampak hočem povedati, da tudi ti ljudje so živeli neko dvojno življenje. Eno je bila njihova uradna linija, ko si bil pa z njimi zasebno, je bil pa to spet drug svet. No, in imel sem pravzaprav srečo, da sem pri mnogih spoznaval tudi tak drug svet. Za primer je ena zadeva, ki bi rad opozoril, ki se zdaj pozabila, je na primer Josip Vidmar. Ne? Lejte, Josip Vidmar je zato, da bi jih zaščitil ali pa da jih je imel pod kontrolo, vzel vrsto ljudi v službo, ki so prišli z aresta, ki so bili politični nezaželjeni, ampak jih v službi niso maltretirali. To so bili zelo, zelo spoštovani strokovnjaki, čeprav nekateri niti niso imeli doktoratom, ampak jih je silno ocenil in jih je ščitil. In večkrat sem slišal, da so ga s partije Vidmarja klicali, pa so rekli, poslušajte, pa vi imate tam samo 6 članov Zveze komunistov na SAZU-ju. Je ko veste, jaz raben takvi, kaj imajo tle, ne, kaj imajo tle, ne. To je en vic, ki je krožil po akademiji, no. Ne, na zadnjo se vidimo Ramovša, skladatelja, ne, ki je bil domobranski godbenik, pa ga je pravzaprav Vidmar spustil do šefa biblioteke. Tako da bi rekel, tudi Josip Vidmar bi tle zaslužil neko bolj, bi rekel, neko bolj subtilno študijo, ne zato, da bi ga oprali, vse je kakršen, ampak da bi izvedel, da je znal bi tudi drugačen. Ne? To je samo en tak primer, ki ga navajam. No in še bi našel takih ljudi. Povzemite akademika Kuhla, ki je bil rezervni general major, podpredsednik SAZU-ja, pa mislim, da je vsako nedelo pa imaš. Ne? Ampak... No, seveda, sem njega se je potrebovalo, ker je bil imeniten tehnik. Seveda, ne, tako da je... Nenadomestljiv. Ne, seveda, ne bi strokovnjak za vojaška krila, pa tako naprej, ne. Torej, hočem povedati, da opazovati to, bi rekel, ilegalno želenje intelektualca v tem času, v katerem pravzaprav še nimamo še take monografije, ne. To bi bilo enkrat tudi zelo zanimivo no, vprašanje. Ampak zdaj le mi prihaja na misel ena epizoda iz tvojega življenja, ki je škoda, da se ne bi ohranila pripovedovana. Ne? Si
ti si bil v tem v časih samoupravnega totalitarizma, ja, kot človek zunaj partije zelo pripraven za to, da si kdaj zastopal stališča. Ne? Torej, ti si bil vključen, da se zdaj malce pošalim, v projekt gradnje supersonika. Ne? Torej, yeah. Mogoče nekaj o tem, ker v bistvu ne, se je dalo marsikdaj tudi na nek švejkovski način preživeti. Mogoče ta epizoda je zelo zanimiva. Ne? Torej, ta epizoda je res zelo zanimiva, je pa resnična. Jaz sem bil pač, ker SAZU je imela pač določene pravice, da dobi določene položaje v raziskovalni skupnosti Slovenije. Ne? In ker akademikom se ni ljubilo hoditi pa sprejemati teh funkcije, ker so res včasih na meji zdrave pameti, ampak pustimo to. In so potem mene spustili pravzaprav dokaj visoko. In tako sem postal član nekega odbora za neko PSNK, koordinacijo. Torej, v glavnem vem, da smo delili denar za razne inštitucije. To je bila naša glavna naloga. Na kar dobim enkrat en klic, če bi jaz šel lahko v Beograd na nek zelo važen sestank, jaz se rekel, pa kaj, a zvezi z zgodovino, jaz se to ne upam je. Ne, nima zdi god. Prid sem in grem potem na raziskovalno, tle na v Trnovo, se usedem tam Hermu Janezu, ki je zdaj počasti mislim, da je on moral zagovarjati varnostno vprašanje pa kaj tazga v raziskovalni dejavnosti. Bila sva pa čisto po prijatelja in jaz nisem vedel pravzaprav prav pošlušati. Edmure, to je v Beograd obe noče, ti smo se odločili, da greš ti. Ja pa kam, ja na generalštab, križ može se, pa kako jaz na generalštab, jaz sem čin razvodnika, se že nekaj že večer vojske, jaz nisem nabrno vojaško, sem rekel tigo. Ti pet lepo tja, nimaš nobene pravice, da karkol, da karkol soglasaš, ampak vse lepo se zmaži ven, pa reč, da vse reč, ja, bom, ampak to bomo v Slovini. No, jaz res pridem potem v Beograd na generalštab, tam je bilo vsi, so bili vsi armeni, grbo, pa tega činov, to je bilo, torej jaz moram že pri vojakih, nisem videl tako visokih činov, razen v filmih. No in potem tam začnemo sedeti, torej jaz sem že povedal, da z jezikov sem zelo slab in jaz sem takrat še posebej pazil, da je bilo moje srbščine še slabša. In začnemo govoriti o supersoniku. Marija, hvala Bogu, da sem saj vedel približno, kaj je to. In potem, kar rečejo tam nek general, podpolkovnik, ali kaj je bil, tako Slovenija bo dala toliko in toliko milijard denarja za razvoj supersonika. Pokaže tako z roko na mene, ja, se rekel, Slovenija zelo pozdravlja ta projekt in tako naprej, mi smo zelo vesi, ampak seveda ste, mi denarja, mi bomo to sami razvili, ta del. Vi sam povejte, kaj bi radi, mi bomo vse to sami. Nemoj, denar na ta vojno, ne vem, kakšen tehnični inštitut, ja, veste, tega pa ne, mi bomo sami naredili. To vi sam povejte, kaj rabite, da mi razvijemo. Ne, tako smo se, tam ene pol ure, prerivali sem pa kaj, na kar me je poslal ga nek organ in kar so potem ti generali tako pravzaprav odšli. Ne? Ker moram popraviti svet, da Hrvat je kar hitro početno, Makedonc je rekel, mi smo nerazviti, mi para nemamo. Ne? In tako so pravzaprav takrat oni pričakovali ene ogromne milijarde od Slovenije za razvoj supersonika. No in moram reči, da takrat je svede, prvič sem tle uspel, kar se še dan sam sebi čudil, ker si bil nekoli heroj, kako sem pravzaprav sodeloval v največjem tehničnem projektu Jugoslavije, pa ni uspel. No, pa ta druga točka je bila pa, kako bi mi ustanovili nek inštitut v Beogradu, ki bi spremljal gastarbajterje v Nemčiji, pa ne vem še kjer, bi vsaj ga analiziral, pa spremljal, pa torej neka taka napol policijska, napol vojaška, se ko pošljete, pa to mi vse že imamo, vi sam povejte, kaj hočete, vam pošljemo, čez 3 mesece dobite vse podatke, ne, pa to bomo v Beogradu, se ga nimate vi kaj v Beogradu, to zdaj, mi imamo že vse podatke, to zbrane sedemske, ma sem se zlegal, mislim, no in spet, to je bila tudi ta druga taka stvar, pravzaprav mojega velikega poslanstva v znanosti, no.
In to pa res mora imeti že ta supersonik, to je bilo pa nekaj tako, bi rekel, ko danes se spomnim nazaj, veste to, najmanjši čin, ki je bil tam, je bil nek polkovnik, ne? Pa mislim, da je on zapisnik pisal, ne? To je bilo tajna, mislim, to je bila super tajna sveja in jaz tam, se pravim, to se vse, ti si grbi pa zvezic, to je bilo grozna, bi rekel, publika in nas je bilo tam, kaj se je v njih, 20, 25, to ni bila, ko mehla stvar, sedeli smo za ogromno mizo in jaz sem bil sam Slovenc in vsi so se tetudirali, general, polkovnik, podpolkovnik, doktor, profesor in ne vem kaj vse. Jaz pa tam asistent magister stane gram, da zgodovina, se lahko mislite, kako je to nadaljevalo, ampak mislim pa, da sem to svojo vlogo kar dobro odigral. Je pa res, to se da gotovo preveriti po zapisnikih, ki morajo biti. No, seveda, ne, ampak poslali so te ravno zato, ker tebe ni vezala partijska disciplina, ne, te ni bilo mogoče disciplinirati na takšen način, ne, torej je včasih prav prišlo, ne. No, to je eno, drugo pa seveda, ker sem jaz bil takrat že vojske, že končan, sem, toliko pa sem se pa vojske naučil, da si videl, kako je ta vojska venira, ne, da pravzaprav, da ti se sam ne smeš, da tu strašiti, ne. Rečeš, vedno moraš, ne smeš jeti nikoli v direktni front, ne? Ampak ja, vse in tako naprej, ta samoupravni sistem, ne? Torej, ne popust, ampak ne jeti pa v direktno vojno, ne? Ker potem bi bila seja, če bi jaz takrat rekel ni govora, takoj rekel ni govora, bi verjetno seja bila prekinjena pa mene spodil domov. Jaz sem pa vedno rekel, seveda, ja, jaz velikem veseljem, ampak bomo to mi v Sloveniji naredili, ne? Ampak to je bilo, to torej, sem me to dobro naučil. Ja, da rečem po srbsko, izpekao si zabat. Ja. Ne, torej, razumel logiko, ne, torej, ja. Ja, še to moram povedati, to pa, to me je pa tudi akademik Cvetko, ta muzikolog učil, ja. On je bil pa takrat, prijel se jaz, so se znanili, je bil dekan filozofske fakultete, ravno za čas od tistih demonstracij. In pol, ker sem jaz pač postal predstavnik inštituta, pa tako naprej rekel, prid dol k men, pa sva kadila, pa da kavo pil, ali Bog zna kaj. In pol mi je učil teh komunikacij, rekel, nikoli ne prijeti v direktni front, rekel, lej, jaz pa sem se moral študenti krevati, ki so zasedli filozofsko, pa grozili, pa kaj bodo vse spresnali. Ja, seveda, ja, veste, tovarši, ja, bomo, ja, ja. Sam dajte vi pismeno vlogo, da bomo videli. Veste, jaz imam organe, jaz to ne morem sem, ne. In moram reči, akademik Cvetka me tle, do smrti bom hvaležen, me je naučil pravzaprav tega taktiziranja. No in akademik Cvetka je bil pravzaprav spet en človek, ki je živel v nekdanjem režimu dvojne življenje, ne. On je bil po en stran partizan, pa tako naprej, pa tako nazaj, ampak bil pa je človek, ki je imel zelo svoje poglede, moram reči, da on, to pa danes že lahko pije, on je dejansko vodil v hiši opozicijo proti milčinskemu, ne. On je bil, in to je, ni bila opozicija, to je bila ideološka opozicija, on pač ni smatral milčinskega za seb enakega, ali pa bi rekel, ker on je bil akademik Cvet, ki je bil po moje pač izrazita in liberalna oseba, ne. Ampak zanimivo pa je, da je kar skakal od veselja, če je lahko milčinski moragajo. No, zdaj smo malce se sprehodila skozi tvoje življenje, izkušnje. Upam, da boš kdaj napisal spomine, ker če ne, bo en del Novega mesta ali pa en prerez skozi Novo mesto pač umankal, ne, torej zlasti pač pogled malih ljudi na torej realno stanje. Zdaj, ti si seveda postal potem sorodnik tudi velikega zgodovinarja Vasilija Melika, ja. Ne, torej in z njim si tudi veliko stvari lahko se pogovoril, podrobneje kot kdorkoli drug, ne, pravzaprav iz stroke. Ne. Torej, in zdaj, ne, je bilo pred nedavnim
recimo stoletnica njegovega rojstva, ki je bila pa obeležena bedno, no, torej grozljivo, izključujoče. Vse pove podatek, da nikogar od vas sorodnikov ni bilo na prireditvi. Vem pa, da je bil akademik Melik med vsemi slovenskimi zgodovinarji verjetno užival, vsaj v moji generaciji, daleč največje spoštovanje. Spomnim se, da je kot urednik zgodovinskega časopisa se zoprstavil prejšnjemu, pravzaprav predprejšnjemu uredniku časopisa Bogu Grafenauerju, ki je kritiziral, zakaj, da je objavil neki članek. Ne? In da je, vem, da je Melik takrat, in to je imel veliko odmev, napisal, da je pač svoboda javne besede velika vrednota in da je treba za njo tudi kdaj kaj potrpeti, da je to torej vredno. Ne? Torej, Melik je ustvarjal zelo izrazito neko dialoško, zgodovinarsko sceno, ki je od takrat naprej, pravzaprav, ko njega ni več v uredništvu bilo zgodovinskega časopisa, to se stvari žal samo ožile, ne? Torej nekateri, torej ne spremlja se niti knjižna produkcija slovenskih zgodovinarjev kritično, ne? Torej izrabljajo se strani tega nekdaj uglednega časopisa za osebne napade in za podobne stvari, ki ne sodijo v znanstven tisk. Skratka, dialoga je čedalje manj, ne, in tudi ti nisi iz vrst tistih strokovnjakov, ki bi, ja, ne vem, ali obstaja zdaj neko formalno prepoved citiranja, ne, ali pa pozitivnega citiranja, ampak ne, torej v nekem zgodovinopisnem prostoru, kjer se nekateri udeležujejo tajnih srečanj, ne, ki niso vsem pristopna, ki se sploh jih ne more iti poslušati, ker se pač tam kot en politbiro tajno nekaj zasedajo. Ne. Jaz se spomnim, na Dunaju so imeli zborovanje, ne, torej neka skupina zgodovinarjev, kjer je organizatorica tega srečanja rekla, ja pa da, torej jaz ne bom tega izvedel, in trije so mi prišli povedati, kaj se je zgodilo. Torej, imeli so težave z vestjo. Ne? To so današnje razmere, ne, v slovenskem zgodovinopisju. Ne? Zdaj, če nekaj minut posvetiva profesorju Meliku, doživela sva časa in bila sva blizu, ko je bilo vse popolnoma drugače. Ja, torej, gotovo, da za ovačen kapinec sem se vedno štev za Svitrova človeka in sem bil tudi roko na srce njegov favorit. On me je tudi v službo potem sprejel na Sazuno. Moram pa reči, da ko sem jaz stopil v Ameriko v družino, sem bil zelo lepo sprejet in ni bilo nikoli nobene sence. To glede tega. In seveda, da sem jaz od njegovih razgovorov z njim, ponovat sem jih imela to nedelo zvečer, ko sem se vrnil z Dolenske, sem se seveda ogromno naučil, zlasti me je rešil mnogih neumnosti, da jih nisem zagrešil, to ni nobe, ker njegovo znanje je bilo strahotno. Ampak to, kar sem pa pri njemu občudoval že prej, on je bil vedno zelo odprt do mladih in je pravzaprav stroko odprl neki novi generaciji, kjer je prišlo do ene demokratizacije in pomlajevanja. Bom navedel konkreten primer. En starejši kolega je prinesel dizertacijo na fakulteto in je rekel, poslušte, tukaj sem jaz torej napisal za dizertacijo in bi prosil, če bi jaz zagovarjal.
Poslušajte, nikoli mu profesor niso tega odpustili, kako si je ta upal sam napisati disertacije, ne da bi mu rekel, ne napiše, kaj ne napiše, ne da bi jih karkoli gospoda profesor vprašal, on je kar prišel z disertacijo na fakulteto, preko tudi moje disertacije. To je samo en primer razmeri, kakor še so bile. Poprej. Poprej. No, potem je pa pravzaprav Meli, ki je pa odprl, ko se je pojavila prva taka ambiciozna generacija mladih zgodovinarjev, na inštitutu za novejšo zgodovino, z doktorjem Rozmanom na čelu, je pa on začel v tej skupini odpirati vrata, da so začeli hoditi na razne simpozije, da so potem lahko oglašali se v zgodovinskem časopisu in so se stvari začele zelo, zelo spreminjati. Tako da je potem, torej, on je ogromno časa porabil za kot urednik zgodovinskega časopisa za popravljene razprav. Ne bomo imeni govorili, ampak nekaterim jih je dobesedno napisal na novo. Kar se li pač razpravim, ampak vendar on je ogromne sile vlagal v mlade in omogočil mednarodno odpiranje. Ne? Torej, jaz lahko rečem, ne, da smo res bili deležni velike spodbude z njegove strani in vse stranske podpore. Nekaj, česar današnji mladi kolegi nimajo. Ne. Vem, da k meni so hodili z fakultete, ko sem bil že na ZRC-ju, tajno. Da ja ne bi kdo na fakulteti izvedel, da prihajajo tudi drugam, da se pogovarjajo, pa nismo nobenih zarodkovali, samo o zgodovini smo se pogovarjali. Ne. Skratka, to je bilo včasih mogoče na fakulteti. Ne. Ni bilo neprepovedanih tem, neprepovedanih ljudi. Ja. Ne. In tukaj se mi zdi, da je Miriko velika zasluga, da je to odprl. To je ena druga zadeva, ki je pa ono odprve pa tako, generacija mojih profesor Cvitar Grafenauer. Torej, ki strinže ne toliko, ampak ti starejši profesori niso javno vzdrževali nobenih stikov z avstrijskimi zgodovinarji. Za nas je pa Avstrija, uprostite, tako kot korito v svinjaku. Brez avstrijskih dokumentov v Avstriji, brez avstrijskega zgodovinopisja, ti ne moreš razga prostor obdelovati. Mi so bile praktično do 1920 tam. Ne? In se spominjam pokojnega doktorja Blaznika, ki je imel napol tajne stike s Ferdom Hauptmannom, torej sinom od znamenitega Ljudmila Hauptmana, in mi je rekel, ko sem slučajno enkrat odkril, da ima stike, je rekel, kolega Granda, sem ne tega nekomor povedati, mi da si vedno voščeva za Božič, pa za veliko noč, men Ferdo pošilja tudi članke in tako naprej. No, pa sem sicer zvedel, da ima še Ferdo Gestrin stike s Feršijem, pa še z enim profesorjem, en blond je bil se, ta moment se Brinka ne spomnim, bolj s tistim. No, seveda, medtem ko profesor Wilfan, ki je imel pa stalne stike, on pa seveda ni bil tako veliko takrat na zgodovini tako zaželjena oseba, kot je bil kasnej. Tako da je tle, rekel, če druga Amerikova zasluga, prvič to, da je odprl prostor mladim, da je odprl prostor neprivilegiranim, kar se pozablja danes, in tretjič, da je odprl prostor zlasti za avstrijski prostor. In tle so se potem vzpostavili stiki in tle je pol pravzaprav s tomi začel postajati nekje en enotni tak zgodovinski prostor in to se je več ali manj, dobro, zdaj je slabš, ampak vendar to se je potem čudovito ohranilo tudi še s pomočjo avstrijskih zgodovinarjev, Andreja Moriča, potem inštituta za jugovzhodno Evropo in moram reči, da to je pomagalo do velikega napredka v slovenski zgodovini. In na to se danes pravzaprav pozabljam. Se prav spominjam, ko se je tvoja generacija pojavila na oddelku, kaj je kot ti, zdaj sem pa dubo, zdaj. To pa bo in je kar skako od vesela, ker so se pojavila pa človek generacije, ki niso bile prestrašene, ki so znali jezike, ki so imeli svoje poglede, ki so bile tudi bistveno drugače usmerjene. Ne? Ker morate računati, da za nas, torej, ko sem jaz prišel na fakulteto, je zgledalo tako, da
Tisti, ki ni za, ki ga ne zanima partizanščina, da rečem tako, to ni ta prava zgodovina. Tisti, ki ga zanima starejša zgodovina, ta je malo čuden. Ne? Ta, a tega pa zanima, kaj se vidi, ki je čist normalen. Ne? In to se je tako, se je gledalo kot čudne in to slušni bilo za te ljudi. In kaže pa danes stanje? Danes je pa pravzaprav tako, da imamo mi za starejšo zgodovino strokovnjake na evropskem nivoju, za preko partizanščino in postpartizanščino so pa razmere z redkimi izjemami tako slabe, kot niso bile nikoli v prejšnjem režimu. In kaj se je tle zgodilo, torej mi bi potrebovali tudi eno zgodovino slovenskega zgodovinopisja. Ker tle se dogajajo zelo čudne stvari. Ne? Torej moram povedati po prvic, nivo 19. stoletja je padel grozljivo, da ne govorim pa še o partizanščini, torej da bi si kaj tazga, profesor Mikoš, kar, torej, če bi profesor Mikoš slišal to, kar danes govorijo, se bi ga vrgal ven, pa nikoli ne smeril na prak stopet, filozofska, pa kot je kaj šele, da bi predaval. Torej, tle se dogaja neke čudne stvari in upajmo, da se bodo kaj spremenile. Čeprav trenutno v Ljubljani slabo kaže, moram pa opozoriti, da zato pa kje druge boš kaže. In, to, čeprav na drugi strani ne je pa ena od univerz, ne, kjer na slovenskem, kjer temeljne zgodovinske vede, ali pa pomožne, kakor pač hočemo, sam jaz mislim, da je boljši izraz temeljne, ker brez tega zgodovine ni, je predava oseba, ki ne zna latinsko in ki nima pojma o latinski paleografiji. Ne? Ja. Torej, kaj takega si človek to težko predstavlja, da je sploh mogoče, ampak je mogoče. Žal, žal ni več nemogočih stvari. Ne, ne, ne? Torej, nečesa, kar si ne moreš misliti. Jaz si tudi nisem mogel predstavljati, ne, da bojo neka tajna srečanja, ker znanost je po definiciji javna, razen če ne gre za delanje atomske bombe, ne, to kaj podobnega, ne, pa še tisto, tam so vohuni, ne, skratka, ne, in torej, neko izključevanje, tem, torej, tu se je zdaj prostor absolutno zapira, ne, in oži še bolj, ne, kot recimo v, torej, kar zadeva drugo svetovno vojno, so gotovo raziskave marsikje na veliko nižjem nivoju, kakor so bile v času metoda Mikuža, ne, pa je bil priča temu, ne, dogajanju in priča je ponavadi, ne, torej ruski pregovor pravi lagati kot očividec. Torej, to je ljudska primera, ne, ampak vendarle, ne, zdaj tukaj gre vendarle za, ne, ne, mislim, ljudje so po karakterju kakršni, pač so, to ne moreš učitati, ampak lahko pa učitaš neprofesionalizem, to se pravi neko tajno delovanje, neznanje, to, pa, to so pa stvari, ki jih lahko vedno kritiziramo in jih je tudi potrebno, ne? Zdaj drug drugemu pa, bom rekel po domače, držijo štango. Ne? Torej, kolega Studen je napisal pošteno kritiko neki zgodovinarki, pa je prišel, ja, celo neki akademik nad njega, kaj si upa napisati. Ne, mislim, to je nezaslišano, da se izvajajo takšni pritiski ali celo kakršnikoli bojkoti, ampak to je stvarno zdaj slovenskega zgodovinopisja. Ne, torej, ne, in recimo neko je bilo nekoč, kaj naj pride v šole, ne, takrat, torej osamosvojitev je eden izmed slovenskih zgodovinarjev zelo vplivnih, rekel, da to pa ne sme prideti v učbenike, ne, torej, torej to je zdaj pa tisto, ne, kar ti še s posebno pozornostjo tematiziraš in kjer si pravzaprav napravil največji preboj v recimo tudi odkril popolnoma nov vir, ne, torej te peticije iz leta 1848, ne, kjer se je slika popolnoma obrnila, ne, torej, da
prvič, ko so Slovenci lahko povedali, kaj politično hočejo, ne, ko je ukinjena cenzura, tako je zahteva po zedinjeni Sloveniji, torej po kraljestvu Slovenija. Ne, torej, in to je veljalo, da je bilo čist nekaj nepomembnega. Tukaj je, imaš nekaj tisoč podpisov, torej, ki predstavljajo še mnogo več, ne, ker ponekod se podpišejo samo uglednejši ljudje nekega kraja, ne, in zastopajo praktično vse v tistem kraju, ne, in ni za celotno slovensko ozemlje ohranjeno, ampak za en del pa ja, ne, in tam, kaj so rezultati, pravzaprav bi rekli, neverjetno veliko podporo uživa ideja Slovenije, ne, torej takoj, ko se pojavi, ko se lahko, prej se pa tak ni smela, se so še pisma odpirali, ne, se je Janez Blajvajs bil v policijski preiskavi. Vsi so bili, torej, ja, ne, torej, policija je odprla del korespondence med Jovanom Veselom Koseskim in med Janezom Blajvajsom in nenadoma so se vsi slovenski preporoditelji znašli v preiskavi. In je ta, torej, Metternichov režim elaborira nenadoma o čisto vseh. Ne, torej, jasno, da v takih časih ne moreš pričakovati, da bojo ljudje puščali zdaj tako rekoč prstne vtise, ampak potem, ko tega ni več, tako je zdaj tukaj pač Slovenija, ne, in zdaj seveda to nekaterim, ne, ne gre v račun, ker se drobijo pač njihove scheme, češ da to samo iz nekaj malega je bilo, pa potem se je to širilo, pa pol, ko je cesar milostno nekaj dovolil, ne, torej celo nekdo je napisal, da pač slovenska, Slovenci dajo neke zahteve takrat, potem, ko vidijo 83. leta, ne, 1883, Franca Jožefa v Ljubljani in ko nima nič proti slovenski zastavi, ki je seveda identična kranjskim barvam, ne, ampak če bi šli pogledati, pa 82. leta, ko se cesar pelje z Koroškega na Primorsko, vsaj dvakrat vpraša, zakaj me pa ne pozdravljate po slovensko, zakaj se mučite tule z italijanščino, ki je ne obvladate, ker seveda Franc Jožef je italijansko dobro znal, slovensko pa nekaj besed pa je pa tudi že znal, ne, torej nek osnovni pogovor je on lahko upravil z ne, torej, in je ljudi tako rekoč spodbuja, ampak že leto prej, da ne govorimo o taborih, da ne govorimo, torej zdaj ti si pa tu peticije našel, ne, torej to je gotovo eno največje odkriti v slovenskem zgodovinopisnem prostoru, ki pa kot da ga ni, ne, torej zamolčuje se, slika se pa popolnoma spreminja pravzaprav, ne? Ja, moram reči to, ko me je profesor Cvitar vzel v službo, mi je dal nalogo, da najdem peticije, ne? In jaz sem jih iskal 30 let in sem jih bolj pravzaprav posreče najdel, ker kar sem načrtno znal, sem vse preiskal in moram povedati, da je prišel pač bila napaka v samem sistemu in jaz sem takrat ugotovil, da je napaka in potem so se pred mano pokazale peticije. No in to je bila pravzaprav, da sem jaz svojo osnovno nalogo, za katero sem bil v službo vzet pri Cvitru tudi izpolnil. Drugo, kar jaz seveda sem s to knjigo, ki mi je objavila Nova revija, Podrl stare teorije, ki so mi prinesli. Moram reči, ne, da eden od teh zgodovinarjev je rekel, pa kaj naj se zdaj ljudje na pamet učijo, kdo je bil za Slovenijo in kdo ni bil. Ja. Ne? Torej, strokovnjak za srednje vesko zgodovino torej, se norčeval, ne, iz tega velikega odkritja. Torej, to se študiraš lahko nacionalno zgodovino, lahko študiraš teritorijalno ureditev, zavest, pismenost, vaške skupnosti, torej z tega pismo, to neverjetno, no in da ni bilo to tako nekaj posebenega, mislim, da je bilo to eno širše gibanje takrat. Nedavno mi je pisala ena iz Murske Sobote, ki je našla v neki vasi, ki je danes v Avstriji,
torej v tem nekje na področju Gradiščanske, enega slovenskega kmeta, ki je pisal dnevnik izdatkov, in ko se začne pojavljati gajica, on Bohoričico spremlja v gajico. Kar je tipičen primer političnega mišljenja in političnega odločenja. In tle pri tisti moje knjige se tudi vidi, nekdo se podpiše v gotici, prečrta se podpiše v gajici. Ker je to tudi, torej polno stvari se da še z tega potegniti, ampak moram reči, da je ne samo norčevanje, jaz sem bil celo razglašen za malo zmešanega slovenskega nacionalista in to sem zvedel na Dunaju, kar tudi svoje pove. No dobro, ampak hec je, da knjiga je bila sprejeta bolj ali manj z molkom, nek, in še danes pravzaprav zelo... No, vse so tako, tako vse knjige več ali manj z molkom sprejete, ki jih napišemo nepravi. Ja. Ne? Torej, pa ne glede na to, ali si politično angažiran, ali nisi politično angažiran, to sploh ne gre za politiko. Ne? Torej, jaz nimam za sabo kakih političnih angažmajo, ti neposrednih tudi seveda. Ne, ne? Ampak vendarle tukaj gre za... Ja, mogoče Die berühmte krajinska fovšarija, ja. Ne, kot se reče. Ne. Zakaj on ni, pa ima vse pogoje, porabo pokuro toliko in toliko več denarja, ima pa recimo tri ali pa štiri knjige v celi karieri, mi jih imamo, jaz jih imam 30, več kot 30 za seboj, ne. Torej, in to polovico brez subvencij, ne ti podobno, ne, torej, brez državnih subvencij in tako dalje in tako naprej. Ne, ampak na tem pač to, so, to niso strokovne stvari, ampak strokovno pa seveda je, če to se zamolčuje, ti rezultati, to pa je tisto, kar se lahko vsak hip kritizira, se pravi, karakter ima pač človek vsak kakršnega ima, strasti ima vsak kakršne ima, ampak seveda profesionalizem je pa nekaj drugega. Ne? In zdaj, seveda, kdor gre mimo teh, recimo, peticij, ta je neprofesionalna zgodovina, ne? Mislim, in kakorkoli, ne. Torej, zdaj ni več, torej, kvečemo so slovensko govoreči, ne, ali pa kaj, ni več Slovencev, ne sme biti to v času Avstro-Ogrske, ne, kar je pa seveda zelo, zelo smešno, sej se govori o Slovencih, ne, in vsi vemo nekako stupidna, hoteno stupidna je ta cislajtanska, ne, torej zahodne državne polovice statistika, zaradi tega, ker so pač hotel napihovati govorce nemškega jezika in mi nikoli ne bomo vedli, koliko je dejansko bilo takrat Slovencev, koliko je bilo Nemcev, ker marsikdo, ne, je napisal kot te občevalni jezik, ne, če je bil kakšen Slovenec, kaj s tvem, tam na, na, recimo na Češkem ali pa ne vem kje, ni napisal slovenščin, ker ni občeval. Ne. Torej, je pa res, da je v statistika pa včasih zabeležila ravno tak popolnoma brezumen podatek, ne, recimo, da se spomnim, ne, za torej, Sveti Juri ob Južni železnici, ne, je 1910 podatek, ne, recimo tam 395 je slovensko govorečih po občevalnem jeziku, potem so ostali razen enega nemško govoreči, eden je pa ostali, ne, torej in Čeh je bil, ne, zdaj, kako je on občeval, ne, torej z jezikom, ki ga nihče tamkaj ni govoril, ne, torej, ker je kraj tako majhen se ve, torej imel še tako tipičen češki priimek, če se pišeš Klima, ne moreš biti kaj drugega pravzaprav, ne, kot zaveden Čeh, ne, lahko bi, če bi bil na Dunaju rojen, bi lahko pa postal še mogoče avstrijski kancler, ne, ali pa kaj podobnega, ne. Recimo, ne, take stupidnosti slovenski zgodovinarji mirno povzamejo, ne, torej so slovensko govoreči in to podatek je v redu, medtem, ko pa vidiš, ko greš statistiko gledati od kraja do kraja, pa vidiš, da je to pravzaprav, ne, torej ena velika
velika laž, ne, torej, da gre to v tisto kategorijo. Ne verjami dokumentu, ki ga ne ponarediš sam. Ne. Torej, moram napovedati po prvic, pa to mi ni bih mišite gor, da so razmere res zelo hude. Povedal bom samo dva primera. Doživel sem ne že enkrat, da je kakšen mlajši kolega prišel k meni, vse kaj posledati, pa rekel, lepo te prosim, da ne boš povedal, da si bil par tep. Tudi lepo prosim, da ne grejo skup na kavo, ker me ne smejo videti v družbi s teboj, drugače sem kaj pot. Prosim, to se je dogajalo. Imam jaz isto izkušnjo. Z lanskega decembra pa zvečer pridem domov, ker jaz sem še hodil zdaj, ker je bila ta korona samo zvečerna sprehode in slišam tam, kako enih pet fantov ogleduje moj avto, ki ima novomeško registracijo, pravi, to je pa od Grande. Na kar jaz tam prinesem in za ti, in ti študenti, očitno so bez gunje, so čez kisati, profesor Grande, mi smo za vas. Prozadnik, ne, jaz jih nisem, ja. Ne dobro vidim, ampak ja. To so realna dejstva, tako je pa stanje, ampak... Očitno ne smejo povedati, kaj mislijo, ja. Ne, torej na fakulteti ali pa kje, ne, oziroma dobijo avtomatsko nižjo ceno, a če sploh naredijo izpit, kar je seveda popolnoma narobe, če nekdo dokaže svojo misel, sej teorije, torej, jaz spomnim, da Breda Pogorelec je rekla nekako, je njej veliki poljski jezikoslovec Jerzy Kuriwowicz je rekel, veste, če se teorija ne sklada z dejstvi, potem morate zamenjati teorijo. Ne, torej, ja, nekaj tako samo po sebi umevnega, ampak očitno je to problem, da če ugotavljajo, ne, pa vse nategujejo na isto kopito, kar nima smisla, ne, recimo, kaj jaz vem, nastanek narodov, narodne zavesti, ne, in potem, ko naj, prineseš recimo pismo kralja Otokarja poljskim knezom, ne, in sploh Poljakom, torej 13. stoletje, in tam piše, ne, mi smo pod dolgem preučevanju ugotovili, da ste nam vi, Poljaki, najsorodnejši, da je vaš jezik našemu češkemu najsorodnejši in tako dalje. Ne, torej, in vam pravimo, zdaj Nemci prihajajo nad nas, ne, ta nenasitna teutonska žrela, kot piše tam, ne, in zdaj, če bomo padli mi, boste naslednji na vrsti vi. Ne. Torej, in Franz Šukle je lahko napisal, da to se bere kot dokument iz 19. stoletja, ampak je vendarle pristni dokument 13. stoletja. Potem recimo v Schwabenspiegelu je pa slika ravno, Sachsenspiegelu, ne, saškem zrcalu, ravno drugačno, kjer piše, češki kralj ne more biti volivnik, volivni knez, zato, ker ni Nemec. Ne? Torej, potem je tam nek pogrom na Ogrskem proti Nemcem, en Italijan poskuša ustaviti te pogromaše, njega mu nič ne naredijo, Nemce pa pobijejo, ne? In tako dalje in tako naprej. Ne? Skratka, torej, v Dalimilovi kroniki piše pač tam knez Olžrih pravi, ne? Da se rajši poroči s češko kraljico, kot z nemško, za češko kmetico, kot z nemško kraljico, ker hoče, da ga bojo otroci razumeli. Ne, in tako dalje in tako naprej, ni imela takšne vloge, recimo ta zavest o jeziku in etnični pripadnosti, ampak obstajala pa je, ne, ni imela takšne vloge kot v 19. stoletju, danes jo tudi nima kot v 19. Ja. stoletju. Ne. Potem pa najdeš simpozije, kjer govorijo o recimo uradnikih, brez nacionalnih meja v 19. stoletju. Ja, mislim, a se hecajo, a jim je cilj ugotoviti to, kot pravi že utemeljitev znanstvenega zgodovinopisja Leopold von Ranke, povedati tako, kot je bilo, kako je pravzaprav bilo, ali pa nekaj konstruirati, nekaj šraufati skupaj. Ja. Ne?
No, dovolj značilno je to, da naprimer, odkar sem v pokoju, nisem dobil enega vabila za ena simpozij, ki organizira moj bivši inštitut. Dobim pa od vsako leto vsaj eno vabilo za sodelovanje z inštitutom, kjer sem bil zaposlen do leta 80. Mislim, da to vse pove. No, ampak zdaj, da pa čisto ob koncu za veliki finale še malce rečemo o tejle knjigi, ne? Torej samo slovenstvo. Ne? Torej, to je nekoč bil izrazito zaničljiv izraz. Ne? Torej, jaz sem našel pred nedavnim, ne, da Boris Kidrič Lujo Adamiču piše 1932. leta ob torej v drugi polovici leta piše, ne, kako so ti samo Slovenci impotentni. Ne, in ta najhujši je pa Josip Vidmar z kulturnim problemom slovenstva. Ne, torej, ne, in da to pač ne gre. Ne. Zdaj, če pomislimo na to, ne, da meseca maja 32, ne, so tisti šenčurški dogodki, ne, kjer se pojavijo klici pač proti monarhiji, za republiko in tudi za Slovenijo samostojno, ne. Torej, in takrat, ne, torej, je to samo Slovenec nekaj človek, ki je, torej človek, potem je pa Slovenec, ne, in to je bilo leta 32 nezaničevano, torej od večjega dela tukajšnjih liberalcev, ne od vseh seveda, ker Josip Vidmar je bil le liberalec, Vladimir Levstik je malo kasneje napisal en velik esej Poslanstvo besede, ne, kjer pravi, za nobeno ceno ne bomo ne bo slovenska torej beseda zgrnila svojih jader, ne. Nikomor na ljubo in ničemor na ljubo, ne. Torej, ja, so bili tudi med liberalci, torej svobodomisleci taki, ampak, ne, v glavnem je pa to, torej, bil očitek katoliški strani, ki je seveda veliko večino Slovencev takrat predstavljala, in na drugi strani seveda komunisti, ki so malo kasneje pa ustanovili komunistično partijo Slovenije. Ne sicer kot enake ravni, kot je komunistična partija Italije, ampak vendarle, ne, torej, to je eno zanimivo vprašanje, ne, ki se ga tukaj le lotevaš. Ja. Torej, moram reči, že jesen 41 so Erliha hoteli ubiti liberalci in tega bil že določen celo nek podporočnik, ki ga bo likvidiral, ampak potem Kidrič tega ni dovolil, ampak ta glavna obtožba je bila, da je Erlih samo Slovenc. In meni sem takrat prvič se srečal s to besedo in je bila zelo všeč, no, na kar je potem še Igor in še nekateri drugi so mi našli še nekaj takih primerov, da je bila ta beseda pravzaprav bolj prisotna in zdaj se mi vrača v spomin, ko nam je Mikoš govoril o šenčurskih dogodkih, ker Mikoš je bil posebej pa zelo previden človek, ampak po očeh pa po njegovih gestah pa lahko videl, da mu nekaj ni všeč. In se spominja, veste, tole, tamle gor se nekaj upilživala Republika Slovenije. Ne? To so bile nečudne stvari in je bilo konec o šenčurskih dogodkih. Ker takrat govor to v slovenski državi, se to je bil hujši greh. Lahko si celo rekel, da nisi za vodilno vlogo partije, ampak to še pa rekel Jugoslaviji, pa v slovenski državi, to je bilo pa res najbolj zatohlo, pregrešno. Tako kot bi rekel Kosova republika, ko sem jaz bil prvojakih. Ne? Torej, moram reči, da to me je že takrat malo razburilo. No? Potem, ko sem pa se s tem srečeval in pravzaprav, kaj pravzaprav pomeni, slovensko državo. Lejte, mi smo slovensko državo dobili ne proti Srbom, ne proti Hrvatom, proti enemu, ampak samo s tem, da smo postali, tako kot vsak normalni narod, najprej poskrbi za svojo prihodnost. Ne pa, da se najbolj žrtvuje za Avstrijo, pa se najbolj žrtvuje za Jugoslavijo, pa se najbolj žrtvuje, ne vem, za kva, za Združeno Evropo. To je bi rekel en tak normalen civilizacijski dosežek, da Slovenci svoj nacionalni interes postavijo v prvo vrsto. Tle ni nobenega šovinizma, to bi rad poudaril, ne?
da bi en rekel, zdaj pa vse, ki niso Slovenci, pa vrat. Ne, samo tisto, kar je pomembno za Slovence, naj bo. Ne, pod tem vidikom pravzaprav, tako jaz tudi samostojno Slovenijo razumem in nič drugače. In pod tem vidikom so se potem seveda lotil te knjige, ki seže deleč nazaj in povdarja pravzaprav, zdaj, če mi nekdo rekel, ja pa ja ne boš tudi dejan, da talska piščal slovenska. Se rekel, a lahko ti prisežeš v tepnik nobenega milijoninka, kakšnega neandertalca, je rekel, ja to pa ne moram, se rekel, vidiš. Vse, kar je tle, je naše, to je moje pač izhodišče in če že danes upijemo, ne vem, kdo vse so naši, za mene so sveda naši ravno tako tudi kočevari, da po pravic povem, ali pa če hočete pripadnik italijanske pa nemške in še ne vem kakšne manjšine. To je vse, kar je na tem prostoru nastalo, to je naše. Večina je pa tako, kot se že omenijo v zvezi z bližinskimi spomeniki, to je slovenska država, to je slovensko. In potem vidika mi je pravzaprav ta knjiga nastala s tem dokaj nenavadnim naslovom Pot v samo slovenstvo, ki seveda je za nekatere torej greh, kaj ne, že sploh o tej stvari govori, sploh zagovarja slovensko državo za nekatere na pol poti vsem moram, ampak počasno bo treba tudi s tem sprijazniti in tudi se bo treba še sprijazniti s kakšnimi drugimi stvarmi, predvsem pa dobiti en tak kulturni odnos do vsega, kaj se je na tem dogajalo, da je pravzaprav vse to naše. Jaz se samo spominjam, ko sem prvič s pokojnim Ribaržem bil v Žičah. Ne? Ko mi je, takrat sem se prvič pravzaprav tega zvedel, kar je potem tudi Igor večkrat pisal, kakšno bogatstvo je bila knjižnica v Žičah, ko mi je kazal tiste stopnice, ki so vodile gor v knjižnico. In takrat pravzaprav sem se jaz začel to sprašati, kako imamo mi v nekem smislu pohabljen pogled na svojo zgodovino, ker smo se tolkim stvarem morali odpovedati. Ne? In to v narekovaju v imenu slovenstva, v resnici pa proti slovenstvu. Ne? Ker to nas dela bogate, bi rekel, ta kulturna širina in to sem seveda tudi skušal zajeti. Ne? In kar me je k sredstvu se pa tle pojavila še določena nova odkritja zlasti akademika Heflerja pa Igorja, ki so pravzaprav našli te sledove slovenstva za deleč nazaj in jaz verjetno ne vem, če bom še dočakal, ampak prepričan pa sem, da če mi vemo, odkdaj se prvič beseda Slovenija pojavila v latinščini, pa pravzaprav skoraj isto časo se pojavila že tudi v nemščini, ne, mogoče bomo pa našli še tudi za nazaj besedo Slovenije v slovenskem jeziku, čeprav trenutno je v nobene ideje, kako to pa pogledajte, če se že Slovenc pojavlja, prvič mislim 1382, ne, pri dekanih. Torej Slovenka. Slovenka. Marina Slovenka, ne. Ja. Pa potem malce prej je pa Jurij Slovenija v Piranu, ne. Ja. Gotovo ne da iz etnične oznake, ne, ne ni Slovanija, Jurij, ali ja. Pa ne, in ta Marina tudi ni Slovanka, je Slovenka, ne, sej ti predniki, torej jezikovna rekonstrukcija je, ne, eden je bil ta Slovan, ki je prišel sem, se je sam sebi reklo verjetno Slovenin. Ja, dobro, pa ja. Imamo Slovengradec, pa tako ja, naprej. Ja, seveda. Ja, vse imamo tega pravzaprav razmeramo veliko, no in treba se pa s tem stvarmi sprijazno, ampak tega v preteklosti ni bilo in upam, da se bo... Ja, marsi česa tudi ni smelo biti, ne? Ja. Jaz se spomnim, neko je Melik napisal, da ne ve, zakaj let, torej odločitev leta 1918 Slovencev ne bi smeli imenovati napaka. Ne? Torej, to je bilo, mislim, da konec sveta za marsikoga in to je on napisal pač tam, ne vem, mislim, da je še v Jugoslaviji, ne,
potem po razpadu Jugoslavije, ne, sem na drugi strani, ne, pa nekateri hočejo zdaj dokazati, recimo, da je Dežman odpadel od slovenstva, zato ker so bili slovenski prvaki za sodelovanje z Hrvati in Srbi in tako dalje, ne? Kar je seveda pa tudi smešno, ker v bistvu tega sodelovanja je bilo zelo, zelo, zelo malo. Ne? Torej, vse povsod piše, da se niso poznali, ne? Torej, pričevalci, ne, pa tudi recimo na Hrvaškem, ne, torej Bogdan Radica, recimo, ne, ki je bil vrhunski intelektualec hrvaški, piše, ne, kako je bilo treba predstavljati Slovenijo, ker on je eno leto študiral v Ljubljani, ne, in tako dalje in tako naprej, skratka, ne, torej, niso se pravzaprav poznali, ne, in zdaj Dežman, ne, torej Dragutin Dežman, ko postane Karl Dešman, to je pravzaprav ena kar dosti enostavna štorija enega nekarakterneža, ki ugotovi, da ker je pač faliran študent, zaseda pa mesto šefa muzeja. Ne. Torej, in seveda slovenska stran mu ni mogla ponuditi službe takšne, ne. Sej, Levstik tudi ni ničesar doštudiral, Jurčič tudi ni, ker so bili prerevni, ne? Ampak to so bili karakterni ljudje. Ne? Torej, in se niso pač prodali, ne? Za neke ugodnosti. Ne? Pa so rekli, da Dežman nikjer ne reče, da ni Slovenec, pa ima govor tam pod Triglavom, ne? Ti Triglav, seveda govori po nemško, varuj naša nemška tla, ne? Pa ni Nemec, ne? Ja. Ne vem kaj še, nisem imel za Nemca. Mislim, en cel kup izmišljije, ne? In zdaj, ne? Zdaj jasno, ne? Se spomnim, kakšen potres je bil takrat, ko je Melik pač to izrazil. Gonja, prava gonja. Prava gonja, ne? Pa pravzaprav je samo svoje mnenje povedal in ga argumentiral. Ne? Ne, in zdaj seveda na takale knjiga je pravzaprav en sam argument za samo slovenstvo, ne? Da tako rečem, ne? Mislim, in naj se smejijo, ne? Ali pa naj napišejo boljšo knjigo, ne? Ali pa kaj takega. Ne? Torej, ne, se mi zdi, ne, da je to res en problem, če ljudje nočejo brati tisti, ki bi morali. Ne. Sej dobro je za vsakega, da bere, ampak... Ne. Mogoče, ker so danes že veliko takih osih resnic povedala, bi povedal še eno, ki jo moram pravzaprav zaradi glede na svojo starost, pa glede na to, ker sem bil priča tega. Torej, stanje v slovenskem zgodovinopisju je šlo v ideološkem pogledu zelo navzdol in to še danes traja, ko je pravzaprav prišel na filozofsko fakulteto za profesorja, profesor Pleterski. Jaz sicer sem pripričan, da on bil dober zgodovinar, zlasti mojster na interpretacije, ampak on je prinesel na fakulteto silno ideološko gledanje na vso preteklost. In če se spomnim njegovega nekrologa Kardelju, je celo približno tako napisal, da ko je prišlo razvoj slovenske nacionalne vprašanje, ko je napisal, bi se s tem moral začeti novo štetje slovenske zgodovine. Torej, bil je mož, ki je bil pa zelo ideološki in bi rad samo to povedal, kar mi je tudi povedal profesor Cviter in je to pravost, da se to javno pove, reko Cviter, govorijo, da sem jaz Pleterskega pripeljal na odeljstvo zgodovino. Nisem ga, graf Benauer ga je pripeljal, pa je pa po celi Ljubljani razširil, da sem ga jaz pripeljal. In to pravzaprav povem zato, da se ta fama tudi razširi, kajti on je potem pravzaprav organiziral na odeljko za zgodovino partijske organizacije, ki je do takrat praktično ni bilo,
vse v študentskih krogih jo sploh nismo čutili. Profesorji smo že imeli nekaj, pa tega nismo imeli. In pravzaprav tudi vrsta tez, ki danes se razbija zgodovino, od pravzaprav nacistične opredeljenosti Antona Korosca, izvira pravzaprav iz njegovega kroga. No, se to je pač smešno, ne? Torej, zdaj le ravno prebiram spomine tega Bogdana Radice, ne, ki je bil intervjuval Korošca leta 40, napredno je šel v Ameriko in tam torej, ja, za mir, ampak isto stališče kot Vladko Maček, kot knez Pavle in tako dalje. Mi si vojne ne moremo privoščiti, ampak samo, da bi pa imeli kakšne simpatije za fašizem ali kaj takega, to pa nikakor se temu piše, da edini, ki bi lahko bil v tem jugoslovanskem vodstvu tako usmerjen, ne, potem v času tudi Cvetkovič ni bil takšen, se to danes vemo, da je bil francoski človek, ne, Dragiša Cvetkovič, ampak edino zunanji minister Cincar Marković, da bi eventuelno lahko bil pa še to bolj pronemško usmerjen, kakor pa pronacistično. Ne? Torej, ne, in veliko je takšnih virov, ne, ampak ne, in so tudi zdaj Koroščeve kombinacije, ne, na koncu z res hrvaško desnico, ampak srbsko desnico, so pravzaprav privezovanje, recimo poskus privezovanja hrvaške desnice na jugoslovansko kompozicijo. To je bila glavna novica tega povezovanja, kolikor ga je pač bilo, ne pa to, da bi državo razformirali, kaj podobnega. Ne? Mislim, to so res nekaj čudne, ampak to je narativ, ki ga najdemo pač pri poljudnih zgodovinopiscih ali pa piscih o preteklosti tam v recimo 50-ih letih. Zanimivo je pa nekaj, ne, da tisti, ki danes pišejo o tem, ne navajajo tistih prvih, ki so to pisali. Recimo, Frančka Sajeta ne bodo citirali, čeprav zagovarjajo recimo enake teze. Ampak zakaj? Se tista knjiga je dokumentirana, nekatere vire prepisujejo samo od tam. Samo tam. Samo od tam. In zakaj se potem sramujejo navesti avtorje? To je spet strokovno nepošteno. Ne? Mislim, če imaš podatek samo pri Frančku Sajetu, ja, je treba všeč komu ali ne, pošteno je tako, ne, profesionalni zgodovinar bo to pač povedal, ne, in ne, mislim, tukaj so res te osnovne profesionalne težave, ne, ali pa imamo zgodovinarko, ki trdi, da so mlado Slovenci podpirali žensko emancipacijo, ne, pa noben nima takih filipek proti ženskam, ne, kot Fran Levstik, ne, ki pravi, ne, da poslanstvo ženske je ne ukvarjati se z literaturo, ampak močnik kuhati in možu srajco prat, ne, in tako dalje. Ne. Skratka, kot da virov ni, kot da je zgodovina pač ko zaprem oči in si mislim pač kar hočem in napišem. Ne. Skratka, mislim, zdaj sva tukaj kot dva jadikovalca, seveda, ampak vseeno povedati je treba, da to ni vredo. Ne? Torej, pa magari dokumentirava, sva dokumentirana zdaj kot poslednja Mohikanca. Ne? Torej, to ni vredo. Ne? Sej, enkrat bojo zgodovinarji morali seveda spet biti kritični zgodovinarji. Ne? In tudi ločiti recimo tisti, ki se ukvarjajo s politiko, svoj politični angažma od recimo strokovnega. Ne, to sta, pač so dve stvari. Veliki zgodovinari, torej tisti, ki je verjetno največ napisal Nikolaje Jorga, ne, mislim, da ima okrog 12.000 enot njegova bibliografija, je bil politik, ne, ampak za zgodovino Turškega cesarstva je še pa njegova
res impresivna zgodovina, še vedno tu in tam kaj uporabna, ne? In tako dalje in tako naprej. Ne? Skratka, zgodovina ni nadaljevanje politike z drugačnimi sredstvi. Ni in ne sme biti tu zagovor, če so komu neki politična stališča simpatična, ne more biti potem to neko slavljenje tiste v preteklosti smeri, ne? In tako dalje in tako naprej. Ne? Torej, moram reči, da pravzaprav jaz ne smatram, da so ni dvoja dikovalca, ampak pravzaprav uživava, ker so zdaj pa le pojavljajo generacije in posamezniki, ki so močni glasi, ki pa grejo, bi rekel, kot vihar preko tega. In ni nobenega dvoma, kam se bo stvar razvila. Je pa zanimivo, da je spol, mislim, človek ne razume, zakaj je do tega prišlo. In da je do tega ravno prišlo, bi rekel, v času po ustanovitvi slovenske države. To je tisto, kar pravzaprav človek težko razume. Ne? Torej, torej do tega, kar s vami dogodilo, je prišlo po ustanovitvi slovenske države in pa, prostite, po padcu komunizma. In tle so tiste stvari, ki pravzaprav so še danes ta glavni problem, da slovensko zemljopisje tle kaže pravzaprav en del najbolj konzervativen pristop do te problematike, saj tako jaz vidim. In to zlasti bi rekel en del, tudi ne ves del v Ljubljani, ampak rečemo tem en del v Ljubljani. Ja, ne, ampak ne, oba veva, ne, recimo, da je profesor Melik nekoč, ko je vstopil v svoj kabinet, zaloto enega kolega, ki je brskal po njegovi torbi. Ne, mislim, to je pa res nekaj, ne da je neverjetnega, ne, gotovo, da je to seveda res, ne, ampak da se od takrat naprej, ne, torej nič substancialnega ne spremeni, ne, in da brskajo tudi po torbah, ne, pa ne vem, kaj še vse počenjajo, ne, to je pa žalostno, ne, da neka disciplina, ki živi od kritičnosti, ne, si zgodovina ni eksperimentalna veda, nič ne moreš ponoviti pa pogledati v počasnem posnetku, preko posledic moraš ugotavljati, ne, ampak ne, gotovo pa je treba čim bolj široko in čim bolj globoko te posledice ugotoviti, ne, in zdaj seveda lahko bi razpravljala o tem, kaj je prineslo usmerjeno izobraževanje, ne, ker takrat je bila zgodovina razdeljena do Pariške komune in od Pariške komune, ne. Zdaj, kaj je sploh Pariška komuna pomenila, ne, to je pač tudi zelo različne interpretacije so, ne, torej, ampak narobe je tudi to, ne, recimo zgodovinarji, ki so bili habilitirani za občo zgodovino, ja, kje pa imamo kakšne obče zgodovine iz peres slovenskih zgodovinarjev, ne, torej, ja, Dušan Nečak je pisal, ja, o tem, ne, ampak... Pa pretenciter, ne? Ja, ampak kdo še, ne, torej, profesorji so bili pa vedno, ne, torej, edina neka obča zgodovina, ne, je Staretova iz 19. stoletja, ne, mislim, torej, to zgodovinopis je to, ki se koplje v denarju, ne, ki ima projekte, ki jih dobiva, to zasluži pač najhujšo grajo zaradi tega, ker to se neverjetno malo dela, če jaz sledim slovaškemu zgodovinopisju, torej seriji Slovaška v 20. stoletju, po desetletjih, ali, torej po obdobjih je, ne, prva svetovna vojna, do prve svetovne, to so obsežne knjige. Češko zgodovinopisje, ne, zgodovin na dežel češke krone, ne, mislim, da je okrog 30 zvezkov tega, vsak zvezek po 700 strani, ne, mislim, sem zelo natančno prebral protektoratno dobo, ne, to je res dvakrat po 700 strani od leta 38 do 1945, ne, mi lahko o čem takem samo sanjamo, ne, torej, ali na Hrvaškem, ne, torej Vekarič, ki je o dobrovniškem plemstvu,
devet knjig enciklopedičnega formata, vem, da sem sam prebral. Ne? Torej, pri nas pa tako majhna produkcija, zlasti tisti, ki veljajo za vodilne, ne? Si, je jasno zakaj, ker v takem okolju lahko postaneš s tremi knjižicami ali pa s čim podobnim vodilni, pa tudi 10 knjig ni ravno tako zelo veliko, ne, če gre pač z osnovi iste tekste. Ne. Ampak pri nas so standardi žal tako znižani in seveda je treba onemogočiti vse drugo, ker če zlasti, če pokaže, da se da kaj več, pa se je v slovenistiki je podobno, še v marsikateri stroki je tako. Ne? Torej, zdaj ja, dobro, pač povemo, sva rešila svojo dušo. Ja. No, upajmo, da bo kaj pomagalo, ne? Torej, ja. Ker kritika je vendarle prvi korak k spremembi stanja. Torej, Stane, najlepša hvala za današnji pogovor in se še kdaj vidimo.